Nahajamo se v improviziranem begunskem taborišču v Veliki Kladuši v Bosni in Hercegovini, morda le kakšne 2 km oddaljena od hrvaške meje. Velika Kladuša in njena okolica v tem trenutku postaja neko novo slepo črevo na balkanski begunski poti, lahko jo rečemo tudi novi balkanski begunski poti, ki preko sveda Turčije, Grčije, Albanije in Črne Gore prihaja do Bosne in Hercegovine in tudi naprej proti Hrvaški in seveda Sloveniji. Tu v begunskem taborišču se nahaja približno 500 ljudi. Večina izmed njih, to so ugotovila v zadnjih dveh v serijskih intervjujih, je že poskušala se prebiti v Slovenijo. Še več, mnogi izmed njih so poskušali zaprositi za azil, za mednarodno zaščito, kar jim pripada po vseh mogočih mednarodnih konvencijah, a so bile njihove prošnje ne samo zavrnjene, marsikdaj tudi preslišane, bili so promptno, hitro vrnjeni na hrvaško stran, hrvaški policisti pa so jih zelo hitro vrnili nazaj v Bosno in Hercegovino. Zgodbe, ki jih poslušamo, so praktično neverjetne, to, da vsaka na novo povedana potrjuje prejšnjo. Ljudje tu so bili, ki so bili vrnjeni iz Hrvaške in seveda prej Slovenije, se soočijo z nasiljem hrvaške policije, mnogim so bili oduzeto vse premoženje, denar, tudi druge novine na kip, zlomljeni mobiteli, da bi onemogočili satelitsko svet. Mnogim so vzeli tudi vizalke iz čelov, da ne bi morda poskušali še enkrat po gozni poti iz Bosne priti preko Hrvaške do Slovenije. Razmere, ki so v tem, ki vladajo v tem kempu, niso tako slabe kot druge na poti. Prostor je odprt, tu je policija veliko bolj tolerantna, strpna do ljudi. Vojna izkušnja tega prostora ljudi uči, kaj begunstvo pomeni, zato so toliko bolj odprti do ljudi, ki se poskušajo prebiti proti novim življenjem v Evropi. Res pa je, da postaja zelo jasno, nepovratno jasno, da je Evropa zaprta tudi tistim, ki so poskušali, in teh ljudi smo srečali veliko, se prebiti do Slovenije naprej proti severno Evropi več kot 10-krat. In to ni uspelo in so tu ujeti za več mesecev. Kot se kaže pa tudi naši veri tu trdijo, ta prostor, ta begunski center postaja, mora biti novi domeni, novi prostor konca Evrope.